Gledate oddajo Klepet ob kavi. Doktor Igor Kononenko je eden izmed tistih ljudi, za katere lahko rečeš, wow, neverjetno, kakšno pot je naredil v svojem življenju. To je bila predvsem pot od glave do srca in zdaj deluje povezano, kar je neverjetno. Pred vami je en zanimiv pogovor in predlagam vam, da si resnično vzamete čas, da dobro poslušate in da si kakšno stvar tudi zapišete. Profesor dr. Igor Kononenko, lepo pozdravljeni in dobrodošli. Dobar dan. Zdaj takoj bi lahko začela s tem, kaj vse se je moralo zgoditi, da sva tukaj in zdaj, pa da pravzaprav tudi tukaj in zdaj je na nek način iluzija oziroma neka taka igra. Pa vendarle, eden izmed verjetno ključnih momentov v vašem življenju je bila ta nenadna ozdravitev oziroma nenaden premik, ki vas je pravzaprav speljal na povsem drugo življenjsko pot. Ja, res je. To je bilo že daljnega leta 95. Jaz sem pred tem že imel kar nekaj težav z srcem, ki so se stopnjevale leto in pol. In potem je sestra rekla za prijateljico iz mladosti, ki jim dela kristaloterapijo, nadaljavo in da jim moram dati samo svojo fotografijo. In jaz sem seveda se temu smejal, takrat niti slučajno nisem verjel v kaj tazga. Ampak sestra je vztrajala in je bila tečna in potem sem ji dal svojo fotografijo, sam da mi da mir. In sem seveda pozabil na to in čez en mesec je Barbara Novak, prijateljica iz najstniških dni mojih, mi je to, naredila to terapijo, ampak mi ni povedala, jaz sem pozabil na to. Ne. Predvidevam, da ste kaj čutili, pa vam je bilo malo čudno. Tist večer, ko je ona to delala, sem se zelo prestrašil. Pač nekaj se je tle dogajalo in jaz sem bil na smrt prestrašen takrat. Kaj ste mislili, da boste umrli? Takrat sem mislil dejansko, da bom umrl in sem se bal zaspati. Sem rekel, če zaspim, se ne bom več zbudil. No in takrat sem se odločil, da si ne znam pomagati in moram iti kolegu, kardiologu, zdravniku, s katerim sem tudi znanstveno takrat sodeloval. In drugo jutro sem potem res sem se psihično pripravljal na srečanje z zdravnikom. In me pokliče Barbara takrat in mi reče, veš, to pa to sem ti delala. Jaz nisem nič razumel, ne, pač kristali, čakre, neke blokade. Jaz nisem nič razumel, jaz sem samo rekel, jaz sem se pa tako prestrašil, jaz sem mislil, da bom umrl. Ne. In ona se je sicer opravičila, ampak je imela moj pristanek takrat, en mesec pred tem, ko sem dal fotografijo. In je pač rekla, se je odločila tako, da bo najprej naredila, pa me bo pol poklicala. Se pravi, bili ste pa ta prav moški, niste se spravljali zdravniku. Zagotovo vas je žena malo brcala v rit. Žena, sestra, mama, vsi. Ampak zakaj vam je bilo tako težko? Glede na to, da vendarle ste znanstveno sodelovali z mnogimi zdravniki, a ste opazili kaj takega pri njihovem delu, da vas je odvrnilo ali kako? No, jaz sem imel že kar nekaj slabih izkušenj z zdravniki predtem. Zaradi razno raznih težav sem hodil k zdravnikom in praktično poleg tega, da mi odnos ni bil všeč, ne, to je bila instant varianta, sploh se niso pogovarjali s človekom, gledali so me kot pač neko telo tam. Ampak tudi nobena stvar mi pravzaprav ni pomagala od vseh tiste stvari, ki so mi jih delali. Ne. In tudi to, kar sem sodeloval s temi zdravniki, sem pač videl, kakšne so meje te medicine in tako, da sem dejansko se poskušal kako drugačne. Najdel sem eno knjigo o avtogenem treningu in sem si pač tistim pomagal. Malje šlo na boljšo, ne, ampak je pol, očitno sem sam si nisem znal pomagati, ne, in je šlo na slabšo. Potem ste zagotovo na eni točki tega samo raziskovanja zasledili, kako so pravzaprav naše fizične težave, izzivi povezane s tem nekim drugim vzorcem, ki jih imamo v sebi in kako dejansko sploh bolezen na fizični ravni nastaja. Čemu ste pripisovali te srčne težave? Kaj se je z takega v življenju zgodilo, da je to prineslo na fizično raven? Torej, leto pa pol pred tem se je oče umrl, nenadoma,
čisto nepričakovano. Ne. To je bil velik šok za celo družino. Poleg tega so se mi pa težave začele pojavljati v službi. Takrat sem sicer raziskovalno silno napredoval, ampak določeni ljudje so mi začeli nagajati polena pod noge, kot temu rečemo. In takrat se mi je prvi zgodil, da sem začel sovražiti ljudi, nekatere, ne, posameznike. In to me je močno morilo in jaz mislim, da je to glavni vzrok, ne, da so se potem te težave stopnjevale. Pač prihajale do tega, da na predavanjih mi je temno pred očmi, sem se moral usesti, nisem mogel nadaljevati predavati in take stvari so se dogajale. Bolečina v levi roki, kar je značilno, ne, za srce. No, ampak, ko se je tisto zgodilo, ne, od tistega dne naprej nikoli več, ne, torej zdaj je koliko, 25, 26 let, se te težave niso pojavile. Ne, se pravi, ponovile. Kristali so takrat to zadevo zrihtali. Kaj se je vašemu znanstvenemu umu takrat zgodilo? Hud pretres. Ne. Jaz takrat sem bil šokiran, kako je to možno. Ne. Ona je 10 kilometrov stran, sploh nisem vedel, ne, da ona to počne. Zame je to bil totalni šok. To je bilo skregano z mojim znanjem. Ste rekli, da je to naključje? Ne. Torej, jaz sem najprej pomislil, ne, da je mogoče nek placebo efekt, ne, ona me je poklicala in tako naprej. Ne. Seveda, najprej sem si mislil slučajno, ne, se je pač to pojavilo in jaz sem za svojim zaupanjem, da sem ji verjel, da sem to naredil. Ne. Ampak ne. Potem sem šel pa raziskovati. Sam sem šel meditirati, sem šel na razne tečaje. In čez čas sem tudi sam lahko nadaljavo delal te terapije. Vi ste šli z vsemi svojimi titulami in z vsemi svojimi izobraževanji, profesor, doktor, ste šli na taka alternativna izobraževanja tečaje. Ojoj, zagotovo ste imeli ogromno vprašanje in ste malo nervirali vse ostale. Ja, dejansko, moj razum mi je skozi nagajal in sem bil najbolj konzervativen od vseh udeležencev na teh tečajih in sem vse živciral za svojimi vprašanji. In moj razum mi dolg časa ni dovolil, da napredujem na teh področjih, dokler si nisem pravzaprav s pomočjo matematike razložil, da je razum omejen. A vas jaz prav razumem? Vi ste si šli duhovnost z matematiko razlagati? Razložil sem si meje razuma. Ne, matematika ne more duhovnosti razložiti, ker matematika zelo natančno postavi meje. Postavi meje matematični logiki, postavi meje algoritmom, ne, torej računalniških programom, s tem, s čimer se jaz pravzaprav že celo življenje ukvarjam, postavi meje enačbam, pravzaprav postavi meje znanosti kot taki, kaj lahko opiše, kaj lahko dokaže. Vse ostalo je neopisljivo in nedokazljivo. In ko pogledaš, kaj je to vse ostalo, je to skoraj vse. Skoraj vse. Ja. Ampak vi ste sami sebi rekli, ok, zdaj pa nekaj je na tem, kar več kot očitno dogaja, zgodila se neka nenadna, čudežna ozdravitev tudi pri vas. Ugotovili ste, zagotovo ste delali tudi kakšne eksperimente na teh tečajih, kjer ste tudi dobili nek dokaz. Kako ste si potem to obrazložili? Torej, same razlage v smislu, kako te energije delujejo, znanost danes še ni razložila in najverjetneje, to je kar nekaj pač profesorjev, ki se tudi s tem ukvarjajo, poznam, ki se s tem strinjajo, da dokončne razlage nikoli ne bo. Ravno zaradi omejitev znanosti kot take. Najbližje se nekje približa tem razlagam, tem energijam, kvantna fizika. Ne? Kvantna fizika, če jo interpretiraš njene enačbe na ustrezen način, pravzaprav vidiš, da nobena stvar ni nemogoča. Vse je možno. Karkoli, a ne, se zgodi, mi se sicer čudimo, ne, če nimamo tiste osnovne fizikalne razlage, čudeža, ne. Ampak ni pa nemogoče. Ni pa nemogoče. Ne, recimo, zamahnem z roko in se tukaj pojavi živa mačka. Ne. To ni v nasprotju z kvantno fiziko. Ne. Torej, kvantna fizika dopušča, da se to zgodi,
Ampak verjetnost, da se bo to zares zgodilo, je tako zelo majhna, da bom jaz mahal lahko tlele celo svoje življenje. Ampak ni pa nemogoče. Ni nemogoče. Ni pa nemogoče. Menite, da je prihodnost kvantna fizika v tem smislu, da bomo šli naprej ravno v to smer? Ker če pogledamo recimo stara ljudstva, kako so gradili določene stvari, kako so uporabljali frekvence, to ni neka, to zdaj ne odkrivamo glih tople vode, ne? No, to so v tradicionalnih teh kulturah, so to znane stvari, čeprav razlago samo, kvantna fizika dopušča te možnosti, ampak mislim, da ima tudi kvantna fizika oziroma katerakoli znanost meje. In če želiš res spoznati resnico, potem potrebuješ osebno izkušnjo. Tle ti znanost, knjige, tudi učitelji, tudi modreci ti ne morejo pomagati. Lahko ti, seveda ti lahko pomagajo v tem smislu, da so kaži poti. Ampak pot moraš prehoditi sam, kot pravijo modreci. Osebna izkušnja je odločilna. In na duhovni poti je dejansko osebna izkušnja tista, ki naredi spremembo v tebi. Ukvarjate se tudi z umetno inteligenco, o tem bova zagotovo še govorila, glede na to, da v duhovnosti je umetna inteligenca, tak se mi zdi, da posebej se gleda na njo. Vrniva se k vašemu življenju in tej izkušnji nenadne ozdravitve. Potem ste tudi sami postali na nek način bioenergetik, bioterapeut. Ja, nekaj časa sem pač me toliko vleklo in sem se s tem tudi ukvarjal. Ste pomagali drugim? Sem, ja. Torej, dogajalo se je to, na fakulteti sem kolege, ki so želeli pomoč, smo se zaklenili v kabinet, pa sem jim delal terapijo. Tako, bil sem dejansko črna ovca na fakulteti. In ja, nisem se loteval nekih težkih obolenj, pač toliko izkušenj na začetku seveda nisem imel. In na začetku sem tudi mislil, sem imel uspehe in sem mislil, zdaj pa lahko vse naredim. In takrat je moj ego fino narastel in takrat sem tudi naivno pristopil k temu in sem začel vsem govoriti o tem in kako je vse možno. In pa se je malo videl, da so me ljudje imeli že za malo norega. Ampak, ko ste se vi odločili, dobro, zdaj bom pa to znanje, ta spoznanja delil z nekom na fakulteti za računalništvo in tak naprej, ne? Sej pravzaprav ste vedeli, v kaj se spuščate? Da boste črna ovca zred tega, da ne bodo vsi tega razumeli, da boste kar naenkrat nori znanstvenik z bajalico, ki se zaglepa v kabinet? Na začetku se tega nisem zavedel. Jaz sem iskreno tako zelo hotel vsem povedati o tem. In sem bil, dejansko sem bil naivan in sem parkrat seveda potem dobil po glavi. So hodili k vam profesori, tudi študenti? Tudi, ja, tudi. Ena zgodbica, mogoče en študent je prišel, imel je dojenčka v bolnici, 3 dni z visoko vročino, zdravniki niso vedeli, kaj mu je na infekcijski kliniki in je rekel, če lahko pomagam. In jaz seveda, to je velika odgovornost in sem šel najprej do svojega učitelja in ga vprašal. On je takoj rekel, veš, to je virusna pljučnica, tega virusa zdravniki ne morejo odkriti, ampak lahko ti to rešiš. Tako mi je rekel. Jaz sem pač se malo ustrašil, ampak sem prišel domov, takrat sem z Mihalom delal in sem rekel, če je on rekel, bom poskusil. In sem se pač miselno povezal s tem dojenčkom. Jaz tega dojenčka v življenju nikoli nisem videl. Tudi slike njegove niste imeli? Ne. Samo vedel sem ime, pač študenta sem poznal, očeta. In sem pač delal to terapijo in tisto Mihalo se nikakor ni hotelo ustaviti. To pomeni, da je proces? Je bil izčrpan zelo otrok. Trajal je, ne vem, mislim, da 10 minut. Ponavadi je tam 2-3 minute, pa je konc. Za dojenčka sploh. No in ko se je ti zaključilo, sem imel občutek, da je v redu. Seveda, nisem pa, moj razum še vedno sprašuje, a je bilo sploh kaj. In naslednje jutro me študent pokliče, pravi, da on ni bil zraven,
ampak da je bila mama zraven in da je, pa ni vedela, ne? On ni povedal mami, torej svoji ženi, da se bo to zgodil. Da je svojemu profesorju iz faksa rekel, da naj tam malo z bajalico nekaj naredi, okay? In je mama začutila, ne, da je dojenček boljše, ne, da ima energijo in temperatura mu je padla. Ne. No in jaz sem 3 dni nadaljeval s tem in potem so ga odpustili iz bolnice zdravega, s tem, da niso vedeli, kaj mu je sploh bilo. Ne. A pa ste bili kdaj potem takem, pri takih primerih na tisti točki, ko ste rekli, čakaj malo, tlele mi meče polena pod noge, tukaj sem črna ovca, tukaj me ne razumejo, tam pa pomagam dojenčkom, pa to je taka hvaležnost verjetno, ki jo čutiš do sebe, da je neopisljiva. Kaj pa, če bi jaz spustil ta svoj prof, dr in vse ostale zadeve, pa ratam kar sam bioterapeut, bioenergetik? Ja, seveda sem tudi imel take misli, ampak kljub temu, ne, jaz sem želel znanstveno se pač posvetiti tem, mene je vsem mikal, da bi razložil te stvari in potem smo tudi na fakulteti smo kupili Kirlianovo kamero in smo raziskovali, nek 10 let smo se s tem ukvarjali. Zelo zanimive stvari so bile, ampak pač kamera kot taka je omejena, torej bistveno manj doseže kot nek jasnovidec, nekdo, ki pač vidi te energije, jih čuti. Ampak kljub temu, bilo je zanimivo. Izkušnja je bila pa taka v teh 10 letih, da nikoli nismo uspeli priti do financiranja teh raziskav, tako da smo morali pol nehati s tem. V tistem času se je pa zgodil še toliko drugih stvari, da jaz sem sicer ostal na fakulteti še vedno, ne, vodim pač laboratorij, ampak pač to je bolj trda znanost, medtem ko te mehke stvari sem nekako pustil, ker sem videl, da pač ni namen, da bom jaz zdaj ljudi zdravil. Pomagam jim pa posredno preko žene. Žena se ukvarja z bahovimi kapljicami, je tudi psihologinja in jim svetuje. In to je seveda, bahove kapljice tudi so nerazložljive z znanostjo, tako kot homeopatija, podobno. No, ampak preko žene pravzaprav pomagam ljudem, tako da z ženo skupaj ustvarjava te bahove esence in skozi to nekako, poleg tega sva, ona je začela z temi plesi v krogu za bahove cvetove in potem sem se jaz pridružil in to je mene toliko pograbil, da sem še pesmi začel pisati, besedila na te melodije za plese v krogu in potem zdaj imava tudi plese v krogu, jaz igram kitaro, pojem, ona pa vodi te plese. Wow. Trda znanost, potem pa tašna milina. Kako lahko človek z tašnimi razsežnostmi duhovnega znanja, ki ga več kot očitno tudi projicirate v vsakdanje življenje, še vedno deluje v laboratoriju, raziskuje stvari, kot so umetna inteligenca, logaritmi in take trde stvari, za zavedanjem, da vsa ta spoznanja, do katerih ste prišli, pravzaprav verjetno nikoli ne bodo znanstveno dokazana. Ja, mene je še kot študent, ne, me je zelo mikala ta ideja umetne inteligence in jaz sem kot študent verjel, ne, da umetna inteligenca bo dosegla in presegla človeka v smislu kot celote človeka. Ne. No, z izkušnjami, z znanjem sem spoznal, da seveda umetna inteligenca bo dosegla in presegla človekovo inteligenco, se jo na marsikaterem področju že presega, ampak ne, ta zavest, ki loči dejansko človeka od stroja, do tega pa umetna inteligenca ne bo nikoli prišla. Nadaljujeva tale pogovor, ostanite v naši družbi in na spletni strani pa si lahko med tem preverite in pogledate tudi, kaj dva duhovnika menita o tem, ali je molitev zdravilna in na kakšen način.
Profesor dr. Igor Kononenko, še vedno v moji družbi, če se vrneva na pogovor, torej trda znanost, po drugi strani pa izjemne duhovne razsežnosti. Ko ste bili v tej fazi, da ste na fakulteti začeli govoriti o tem, s čim vse se ukvarjate, kaj vse se da, tudi pomagali ste dejansko mnogim. Kaj ste sami opazili, da se je dogajalo z drugimi sodelavci? Zakaj so se tu kopirali? Zakaj ste postali črna ovca? Ker so se oni bali sami sebe, ker je bilo to nekaj tako zelo nenavadnega. Kaj mislite sami danes, ko gledate nazaj? Zakaj so vas tretirali na takšen način? In pravzaprav ne samo pri vas, pri vseh, sej tudi tisti, ki so nekaj konkretnega odkrili, najprej so bili norci, a ne? Ja, gre za, pravzaprav, kako bi rekel, človeško bolezen, a ne? Bojimo se stvari, ki so neznane. Vedno, ne, to je splošno znano v psihologiji, da neznane stvari so strašljive. In dejansko je pri teh duhovnih zadevah je tako, da se znanstveni pogled na svet lahko popolnoma podre. Ne, ko dovoliš, ne, da je vse možno. Da pravzaprav je vse skupaj, kar se dogaja, samo igra. Ne? Potem je velika večina stvari, ki se dogaja v tej civilizaciji, dejansko totalno brez veze, totalno zgrešenih. So ta grebenje za denar, grebenje za znanstvene projekte. Ne? V znanosti je veliko tudi vloge denarja, ne? Da ne bi mislili. Ne? Dejansko potem ljudje se umaknejo, ne? Grejo rajš nazaj v tisto varno, jaz temu rečem, v varni lokalni optimum, ne, to je matematično povedano, v varno področje, ne, kjer jim ni potreba skočiti v nekaj neznanega. Ne. In edino, kar lahko pomaga pri tem, je osebna izkušnja. Ne. Torej, osebna izkušnja je tista, ki lahko odpre srce, ki lahko človeka spodbudi, a ne, da naredi korak naprej na duhovni poti. Če te osebne izkušnje ni, a ne, potem je človek rajši na varnem v svojem področju. Ljudje smo leni. Ne, to tudi modreci vsi po vrsti pravijo, da trpljenje je nujno. Ne, če trpljenja ne bi bilo, potem duhovnega napredka tako rekoč skoraj ne bi bilo nič. A ne. Ker smo pač leni, smo rad v tem svojem kotičku, nočemo iti v neznano, nočemo narediti koraka naprej. In trpljenje je pa tisto, ne, skozi trpljenje smo pa prisiljeni narediti korak naprej. Ne. Se pravi, brca v rit. Brca v rit ali pa še kaj hujšega. Ali pa še kaj hujšega. Katere so bile še tiste izkušnje, ki so vas definirale, ki so vas odprle na takšen način, da danes vidite svet, kakor ga dejansko vidite, dojemate? Ste šli tudi kdaj na kakšno hojo po žerjavici? Sicer vas lahko povabim, mi vsako leto gremo. Ja, jaz sem bil dvakrat na žerjavici. Prvič, mislim, da je bilo leta 2000, na indijanskem taboru sem bil. In tam smo se v bistvu cel teden pripravljali na ta zaključek. Tam smo imeli te indijanske savne, ki so bile tako izredno naporne. Mislim, pa jaz sem se imel takrat za, ja, jaz bom pa ja to. Ne. In tam je bilo v tistem igluju, ne, nas je bilo pol moških, pol žensk. In tiste punce so, jaz sem mislil, ne, mislim, če pa one zdržijo, bom pa tudi jaz. Ne. In je bilo res, je bilo naporno. Prvič, ne. Sem rekel, nikoli več, ne, ampak pa sem šel še vsak dan ponovno, ko sem prvič prebil ta, no, pa sem šele zvedel, da ženske imate pač telo, ki je zaradi pač rojevanja otrok bolj odporno in bolj zdržljivo. Takrat sem si pa mislil, mater se, jaz kot moški bom pa jaz zdržil, če bi tele punce zdržale. No in pol zadnji dan v tistem tednu smo imeli to žerjavico, priprava je bila dolga in mene je bilo ful strah. Tako me je bilo strah, kakšen koli v življenju najbrž. In sem šel zadnji čez. Ne. Vsi, to ene 40 nas je bilo v tisti skupini, vsi so šli čez,
In jaz sem rekel, ja nič, mislim, me je bilo ful strah, ampak sem rekel, se prepustim, kajčem, ne. Ne bom edini, ki ni šel čez in sem šel in je bilo res neverjetno, neverjetno. Tiste vročine sploh nisem čutil, ne. Edin na trenutek, ko sem rekel, pa se ni nič, ne. V tistem trenutku je bilo pikec, ne, da me je opomnil, da moram biti ponižen in sem šel čez in je bilo res božansko. Uh-huh. Imate tudi kakšne izkušnje s telepatijo, verjetno z ženo se manj pogovarjata, pa bolj tak prenašata, ali kako? Ja, z ženo sva že itak toliko na vezi, da v istem trenutku začneva isto stvar delati, že, to sva že toliko povezana. Telepatsko, prav telepatijo sem imel zelo malo teh prebliskov, nekaj sem jih imel, ne. Bolj sem imel te energijske stvari nadaljavo, ne. Ne prenos informacij, ampak prenos energije, to pa je. To. Potem ste zagotovo seznanjeni z delom dr. Russell Targ, je pravzaprav raziskoval desetletja ta prenos misli in lokacij in vsega takega in drugačnega. Celo financirali so, kaj, nekih 15 let, mogoče še celo več, ta program. Se kaj takega tudi v Sloveniji dogaja, glede na to, da vi ste znanstvenik, ste odprti za te stvari, pa to bi bilo popolno? Ja, zdaj z to znanstvenim raziskovanjem teh mejnih pojavov, to so delali praktično raziskovalci po celem svetu že desetletja nazaj. Ne? V Rusiji je ogromno tega narejenega, v Ameriki je ogromno tega narejenega, velika večina teh stvari je vojska dejansko delala in financirala. V Indiji je ogromno tega narejenega. Jaz sem bil na eni konferenci o integrativni medicini in tam so kazali študije, ki so jih oni delali in so imeli take poke knjig, v katerih so bili samo abstrakti, torej povzetki teh raziskav. To pomeni, ne, kole bom rekel, 10.000 strani iz ajurvede povzetke, 10.000 strani iz akupunkture, 10.000 strani iz recimo, ne vem, bioenergije in tako naprej. Ne. Samo povzetki raziskav. Tako da teh raziskav je ogromno narejenih, ampak uradna znanost to enostavno ne priznava. Ker ni razlage. Ne? Ti lahko narediš študijo, zmeriš in vidiš, da efekt je, ne? Ampak razlage pa nimaš. Ne? Razlage pa ne. Obstajajo tudi znanstveni članki objavljeni v uglednih revijah, recimo molitev. Ne? To je ena taka stvar, pač, ki se dogaja dnevno. Ne? Milijone ljudi moli vsak dan in z molitvijo poskuša pač pomagati obolelim, recimo. Ne? In to so naredili klasične dvojno slepe poskuse, kot jih naredijo z tabletami farmacevti, ne? Tako so naredili z molitvijo. Ne? Tako da so ljudje molili, pacijente pravzaprav nikoli niso videli, ne? Videli so njihovo ime, lokacijo, kje so, mogoče tudi diagnozo in so molili za njih. Plus so imeli seveda placebo skupino, torej dvojno slepi poskus, to je čisti standard v znanosti. In so pokazali efekt, da deluje. In to je objavljeno v več teh študij, v znanstvenih revijah potrjeno, ampak znanost se od tega odmakne, ker ni razlage za to. Ne? Hkrati, ne, je pa v teh mejnih zadevah tako, da delajo potem ljudje kontra eksperimente. Ne? Želijo dokazati, da to ne deluje. Ampak dobro, obstaja raziskava za vse na tem svetu. Zanima me, kako gledate na to. Če dela nekdo raziskavo z namenom, da bo dokazal, da nekaj deluje ali pa da nekaj ne deluje, koliko dejansko že znanstveniki in tisti, ki sodelujejo, vplivajo na to? To je ključna zadeva. Ne? Znanost poskuša biti objektivna z temi dvojno slepimi poskusi. Ne? Ali smo sploh lahko objektivni? Ne, ne moramo biti. Vedno, ne? Volja raziskovalca vedno vpliva na eksperiment. To je 100% res
In vi ne morete izločiti raziskovalca od eksperimenta. Ne? Ker ti lahko rečeš, ne, paradižnik ni zdrav, pa napišeš, paradižnik ni zdrav in boš imel raziskave, ki jasno dokazujejo, da paradižnik ni zdrav. Potem boš pa napisal, da je paradižnik zdrav in boš imel jasne raziskave, ki govorijo o tem, da paradižnik je zdrav. Zdaj pa, kaj lahko potegneva črto iz tega? Da mi smo tako močni kreatori, da vse, kar si zamislimo, dejansko bo delovalo in da je namera ena izmed najmočnejših stvari, je to to? Popolno opolnomočenje človeka? Jaz bi rekel, da je to to. Ne? Seveda, ne, če rečete, zdaj z svojimi mislimi bom premaknil to mizico, ne, to seveda ne bo šlo. Ne? Ampak če govorimo pa o teh subtilnih energijah, o zdravljenju, ne, o vplivu duše na dušo, ne, potem pa to definitivno deluje in je volja in namen tisti, ki je glavni odločilni pravzaprav moment na rezultat. Pri našem projektu organiziramo nekajkrat na letno tudi meditacijske vikende, na katere pridejo zelo zanimivi ljudje, tudi znanstveniki, zdravniki, skratka, ljudje, ki želijo nekaj več miru v svojem življenju ali pa želijo na stvari pogledati drugače. In se vidi, kako se na začetku upirajo vsemu temu, vsem tem procesom, pa kako jih misli pravzaprav zasičijo. Sami verjetno meditirate, kako ste z meditacijo, kdaj ste začeli? Ja, začel sem takrat, ko mi je Barbara naredila to terapijo leta 95, a ne, in takrat nisem imel pojma, ne, o meditaciji in ona mi je takrat pač me naučila meditirati, mi dala tudi nekaj knjig. In potem sem šel tudi seveda na nekaj teh tečajev, pri njej sem tudi reiki delal, pri bioenergetiku Slobodanu Stanojeviću sem delal najprej začetni tečaj, potem nadaljevalni tečaj. S tem, da na nadaljevalni tečaj sem šel ta zadnji. Ne? Vsi drugi so me prehiteli, po 3 mesecih so bili že vsi na nadaljevalnem, jaz sem rabil leto pa pol dela na sebi, ne? Da sem to dosegel. Tako da ja, razum me je precej oviral, ne, ampak sem ustrajal nekako in sem dosegel to, da na nadaljevalnem tečaju smo se naučili delati nadaljavo. Ne. To je bila komedija za razum. To razum ne more. Prodajanje megle, ne? Ja. Mogoče. Ja. Kako učinkovito orodje pravzaprav menite sami, glede na svoje izkušnje, da meditacija je? Ja, torej meditacija je izredno koristna zadeva. Žal se danes pogosto, no, ni vedno res, ne, ampak pogosto se na meditacijo gleda kot na neke vrste telovadbo, ne, v smislu zato, da bom še bolj učinkovit, da bom še bolj uspešen, da bom lahko še več naredil, dosegel še več. Ne? To ni smisel meditacije. Ne? Čeprav lahko tudi meditacijo v tem smislu uporabljaš kot neke vrste orodje. Ne? Meditacija ima drug namen. Ne? Meditacija ima namen to, da odpreš srce, začenjaš čim bolj ponižno sprejemati to, kar se dogaja in vse, kar je. Ne? To je tisti končni cilj, kot modreci pravijo. Jaz sem 5 let meditiral med tem, ko sem pisal knjigo Učitelji modrosti in sem dejansko skozi to meditacijo prišel do tega, da modreci v vsej zgodovini, v vseh kulturah, na vseh kontinentih govorijo eno in isto, samo pač z drugačnim jezikom, prilagojeno kulturi. In to je pravi cilj meditacije, da ti dosežeš modrost, da spoznaš resnico. Ampak resnico lahko spoznaš ne skozi knjigo, čeprav knjiga je lahko koristen pripomoček, ne? Resnico lahko spoznaš samo z osebno izkušnjo. Ne? Ne za glavo, za srcem. Srcem. Tako, mi tale trenutek preverimo aktualne dogodke ali druge priložnosti za to, da se odprete, da pridobite take in drugačne izkušnje. Preverimo torej aktualne dogodke. Na začetni tečaj RUN, vabljeni v soboto 8.5. med 10. in 17. uro.
Vabljeni na spletno delavnico, ki vam bo pomagala, da začnete živeti svoje poslanstvo in ustvarite kariero morda ravno iz svojega hobija. Kako torej živeti in privabiti obilje v svoje življenje? Spletna delavnica, ki bo potekala 29. aprila. Če se želite naučiti meditacije, da boste ostali mirni v sebi, tudi takrat, ko se zunaj dogaja marsikaj, potem vabljeni na meditacijski vikend za začetnike. Odvil se bo v Strunjano. Evo, vabljeni, da se nam pridružite. Dr. Igor Kononenko, vi raziskujete umetno inteligenco. In hkrati pravite, da ni zdaj to neka konkurenca, ki bi se jo mogli bati, ampak priložnost, da postanemo bolj ozaveščena bitja? Torej, umetna inteligenca je izredno močno orodje. Je človek sposoben vsako orodje tudi zlorabiti in tudi umetno inteligenco bo gotovo zlorabil in jo že zlorablja za povečevanje profita, za cuzanje denarja od ljudi na tak ali pa drugačen način. Žal, pač taki smo ljudje, ne? Pač požrešni. Ampak umetna inteligenca je definitivno lahko tudi zelo koristno orodje, ki nam lahko pomaga, olajša življenje in nam lahko omogoči to, da se več časa posvetimo sami sebi, to, kar je pravzaprav namen našega življenja. Se pravi, vi sodelujete pri razvoju umetne inteligence, ampak s tem dobrim namenom. Namenom orodja. Ja, ne orožja. Namen koristnega orodja, ampak žal, ko gledam nazaj, pač teh skoraj 40 let, kar se ukvarjam z umetno inteligenco, vidim, da tudi moje algoritme, ne, ki sem jih razvijal, uporabljajo lahko koristno, ne, ampak hkrati jih uporabljajo tudi zato, da povečujejo profit in povečujejo razliko med korporacijami, torej bogatimi in revnimi. Tako da, kako se ob tem počutite? Ne prav dobro. Dobro. Ampak greste potem verjetno v ta občutek, vse je prav? Tako je. Vse je namenjeno učenju, vse, kar se dogaja, ima svoj namen in pač očitno rabimo to izkušnjo, ne, da gremo skozi preizkušanje vseh poti, ne, ki so mnoge, velika večina teh poti je seveda zgrešenih in pač ljudje rabimo trpljenje za to, da naredimo korak naprej. Torej, največ, kar lahko naredimo, je, da zaupamo v proces življenja. In zaupanje je pravzaprav tudi namen te čudovite Bachove pesmi, skladbe, ki ste jo sami ustvarili, Encijan se imenuje, ne? Ja, jaz sem samo besedilo napisal, te melodije izvirajo iz Latvije. V Latviji so ljudje izredno imajo izredno bogato to zgodovino in je za vsako esenco je Latvika Anastasija Genk, ki je te plese, koreografijo teh plesov uredila, je izbrala ustrezno melodijo. No, jaz sem pa besedilo k temu dodal. Izvolite in hvala, ker ste prišli. Smrad potu in težke roke, a za manj se trudim spet. Nič ni bolje, če ustrajam, ne želim si več živet. Kaj pomaga, če poskusim, saj mglo je dan odet. Nič ni bolje, če ustrajam, ne želim si več živet. Deklica nabira šopek, podari mi droben cvet. Encijan na mojih prsih, od lepote sem prevzet. Sončni žarek zdaj posije, up
v sebi čutim spet in sijan na mojih prsih, od lepote sem prevzet. Spet se smejem, spet zaplešem, tega nisem že več let. Hvala stvarstvu za življenje, oj, kako je lep ta svet. Ko pa megla se povrne, up prinese drobni cvet. Hvala stvarstvu za življenje, oj, kako je lep ta svet.